na zadnjo stvar. Te odločbe so na ustavnem sodišču in tudi na registracijskem sodišču v Celju in so vsakomur, ki želi te odločbe videti, ničesar ne skriva. Zamenjave v nadzornih svetih in upravah. Še enkrat, Banka Slovenije preverja samo kapitalsko ustreznost, preverja primernost članov uprav za upravljanje vodilne funkcije v upravah bank in skrbi za stabilnost finančnega sistema. Kaj delajo uprave v posameznih bankah in kaj delajo nadzorni sveti v posameznih bankah, je stvar lastnika. In z tega vidika prinaša nova novela zakona o bančništvu nekaj popravkov, ki pa spet gurijo duhove, predvsem na bančni strani, na primer, v zvezi z licenciranjem članov nadzornih svetov bank. Na vaše prvo vprašanje, kateri akt je tisti, ki ureja izbrise podrejencev v primeru negativnega kapitala in udelitve državne pomoči, to je pravni akt Evropske unije in iz njega izhajajoča vse direktive in zahteve. Kateri pa? Osnovni akt, ki je podlaga, je pogodba o delovanju Evropske unije, ki določa izključne pristojnosti Evropske komisije, da odloča o vseh vprašanjih državne pomoči in v okviru teh pooblastil je Evropska komisija izdala sporočila. A je sporočilo zavezujoče? Vidika tistega, ki zaproša za državno pomoč, predstavlja podlago, po kateri... Prostite, če odprete stran Evropske komisije, vam jasno piše, da so sporočila nezavezujoča, celo pravna praksa obstaja. Vaše vprašanja in vaše pomisleke rešuje danes ustavno sodišče. Sej, ampak na ustavnem sodišču se sklicujete na Evropsko komisijo. Poglejte, kaj počnete. Če jaz domnevno nekoga užalim, bo ta nekdo, ki sem ga domnevno užalil, mene tožil in dokler ne bo pravnomočna tožba, ki sem jaz tega nekoga v resnici užalil, bo ta vsak dan javno zahteval, da se jaz njemu upravičim. Kakšno v pravnem redu živimo? Imate tožbo na ustavnem sodišču, na vseh ostalih sodišči in zato še enkrat ponavljam, da je Banka Slovenije ravnala v skladu s pristojnostmi in zakonom, za vse pomisleke in dvome pa imamo v Sloveniji, upam, vsaj pravni red, ki omogoča zaščito tako vas kot Banke Slovenije v tem primeru.